Oceňte a gor gremo. Jana Bogar. Živjo, lepo zdrav, moje ime je Anže Avbel in v sklopu Lidlove vitalnice gremo danes kam, Mija? Na Volga. Tako je. Urco pa pol, pa pejmo. Za pot na Volgar naj bi rabel nekje uro 15 do uro pa pol. Mislim, da s temi postanki bomo mi rabel vsaj 2 uri. Pa probimo pogledati. Na začetku poti gremo 500 metrov po asfaltu, potem pa levo zavijamo v gost. Na vrhu nas čaka planinski dom, Kosjev dom, katerega sta bila nekaj časa skrbnika tudi moja starša in menda so se imeli kar fajn takrat. Ula, zakaj pa se ti nosiš? Zato, ker se mi ne da hode. Kaj gremo mi dva na? Palačinke. Palačinke? Ja. Koliko jih bova pojedla? 4. Ja. Ok. Skoč. Punca, jaz že vidim vrh, še majčko. Oči, koliko je lepo. Povsod, kjer mi si že pogled, lepote zasanjena, kaj najti še lepši je svet, ki lepše je kot doma. In imamo najlepši pogled na? Jezero. Katero jezero? Bohinjsko. Bohinjsko jezero. Kjero smučišče pa tam čez, kaj smo prej govorili? Volgov. A smo letos kaj smučali? Ja! Nekaj smo, a ne? Razgled na Bohinjsko jezero je bil zares čudovit, zdaj gremo pa še preveriti, kakšna je temperatura vode. Evo. To je hlošček. In ti ne malaš hloščkov. Umaki malo reči čau, čau. Na dnevu gremo pa še malo poveslati. Sončni zahod sred Bohinjskega jezera. Meni se zdi to krasen zaključek dneva. Ampak, kaj imamo mi najrajš v hribih? Kočo, a ne? Ja. Pa kaj pa? Ker imam baš trudel in pijačo. A smo še delač od koče? Ne. Čisto blizu. In kaj bomo jedli? Kaj bomo jedli? Palačinke! Kam greš? Smo na Gorenjskem, na Vogel, živa pol, vodje!
Gorenjska, kjer gori so. Vodi me, si da.